Viharji in mi sva srečala Selina, zdaj sem vznemirjen in vendar usmiren. Kot v majskem jutru veter si preširen, ki mi piha v izboje spomina. Daj, ljuba, daj še enkrat me objemi, kdo ve, ne mara bo poslednikrat, zakaj zdaj vsak večer je kakor tat, zdaj spiva v posteli ali jutri v jami. Ne mara sem pred leti te na plesu zagledal na gajuko razigrano, smehljaje si se zavrtela z mano, kot sanska vila, ki je v čarobnem lesu. Zdaj v plesu vse drugačnem se vrtiva, zdaj pleševa na vodbo mitrajez, na mesto lampionov, čez in čez, v plamenih je nebaši java siva. Vrtiva se, a iz pekla drobin hudič izziva, vabi nas na ples. A tam na koncu morda bo pogin, morda pa ljuba, smeh bo do nebes. Našo barako za mero je tu jasen, tam ti, v izbela tišina. Nobene gazi, nobene vezi, med nama več ni, le gluha, le bela tišina. Ljuba, ljuba, kdaj zvedel bom, kje si, kako je s teboj? Da mrtvo v dolini ob cesti ležiš, sem sanjal nocoj. Nobene gazi, nobene vezi, le beli, beli prt in čeze hiti in se mi reži edini kurir, smrt. Samo to vem, da so jo nemški tanki v bregovih tam od Krke obstrelili. Potle so sabo vojaki odpregli, so jo ubili, so jo pustili živo. Odšel bom daleč, daleč stran, zaril sem mrzlo grivo. In kakor mrtec bom stamel ves dan, ne bo decembrsko, viharno, sivo. Vse, vse noči prihajaš k meni, ljuba. Zdaj taka, kot bila se v zadnjih dneh, ko sem ugibal, kaj ti je v očeh, in sedaj vem, tam bila je poguba. Zdaj taka, kot bila si še v poletju, ko sva tonila tja v večerna polja, preširna, razigrana, smeh in volja, ki vse premore v radostnem poletu. In stiskam ti roke, ko noč beži, in šepetam o daljnih potovanjih, o tem kramljava v starih vsakdanjih, dokler me ne pokaraš, zdaj zaspiš. Povej, povej, ma res samo še sanje ostale so in ni te več, si pala? In res nikoli več ne bova se smehljala, nikoli več in vse, vse, vse za manje? Za tabo blujim, kličem, pridi, pridi in vendar vem, lepo sta zah spomina, prihaja lepo sve in boš k meni nina. Vse drugo so le želje in prividi. Nek jesenski večer v mračni obkrški hosti zmotili čudni gosti so tvoj mir. Vzeli smo izpod mahu, kar ni posrkala vase, zemlja ti dolge čase, odkar si tu. Vzeli, kar v zimskih nočeh lisice so pozabile, ki skozi metežno sile te vlačnih zobeh. Položil na dresje sem tvojo razbito lobanjo, dolgo strmel sem vanjo, rostih in nenju. Kje je jasnina oči? Kje sta ustni okolji? Vame v grozoti spokojni dvoje gotlin raži. Kje si? Ne, tu nisi ti. Ti si se skrila vame, tu te smrt ne zajame. Tu so še tvoje oči. Tu je ponosni tvoj stas, k meni gibko se privija, kadar burja zavija nočni čas. Kadar sam sabo sprt, ulice slepe zablodim, s tabo ko davnih dneh hodim, na te oprt. Laž zreje bez teh votlin, nič ne bom gledal vanje, zemlja vzemi ljubanje, meni pusti spomin. Ljuba, pridi nocoj, vabite mesečina, vabite sila spomina, vabite ljubi tvoji. Preskromen je ta venec, ljuba, zate, a ne zameri, če ga na pomilo, kjer spiš,
Srce je vendar položilo na to mlad zdaj, ko lastoke krilate šumijo znova skozi oblake zlate. Lej, z njimi šlo je, z njimi se vrnilo je kopenenje, z njimi pokrožilo nad polji, kjer sem včasih izdelovala. Tem bencu, ki ga roka je ljubeča nabrala, kjer strmine so brezdanje, nekdanjih dni, in kjer vrteča pobočja upov in gorjako danje, res roženi, ki ime je sreča, a v njem si ti in tvoja nada sama. Nocoj bom šel, a ti ne moreš z mano, če znaj ne ljubezni skriti prak, tja ulico med polja razmetano, ki je obljiva v majski bosomrak. In spet bom v sobi, kjer sem se izgubil, na tvojih prsih neko davno noč. In iz prostorov, kjer sem tebe ljubil, bom srkal vase tvoja mlada moč. Še vse bo tam, zavesa, kjer strmela si ob večerih v svoj samotni zvest. Kotiček, kjer sva včasih koprnela po opoju tihih vod in glasnih mest. In luč bo tam, ki pa ne bom prižgal je, po prstih stopil gluho bom temo, pa bom pobožal tisto belo vzglavje, kot včasih sem pobožal ti glavo. In da si vem, da v neki davni uri zasuli jamo so, ki mi ležiš, tako mi bo te daj odprosil duri in v majskem krilu k meni prišliš. Odšla je deklica svojih oči, odšla in ne vrne se več. In če bi jo čakal vse dni in noči, odšla je deklica sinih oči in ne vrne se več. Odšla je deklica sinih oči in zvezde vse so za njo. In če bi jih klical vse dni in noči, odšla je deklica sinih oči in zvezde se več ne prišpomijo.